Florian, iskrene čestitke za zmago na univerzitetnem državnem prvenstvu v wakeboardingu. Za začetek me zanima, koliko časa se pravzaprav ukvarjaš s tem v Sloveniji relativno novim športom? Ja, mislim, da se od 2012 ukvarjam z wakeanjem. Večina ljudi oziroma večina wakerjev po zimi borda, po leti wakea. Kako je s tabo? Tudi ja, po zimi borda. Sicer bolj malo, ker ni toliko časa, ampak tudi ja. Zdaj v Sloveniji je tale Duplek park eden redkih krožnih prog in tak podobnih parkov. Kako trenirate oziroma na kakšen način se sam izboljšuješ in piliš svoje trike? Ja, v bistvu tle sem zdaj bil drugič, ponavadi vadim v Poreču, nekam. Drugače pa ja, pač probavaš nove trike, ko jih vidiš po internetu ali pa od drugih športnikov, ko vozijo. Glede na to, da si postal univerzitetni državni prvak, me zanima, kako je bilo danes na tekmi. Super, zelo dobra organizacija, ja, pohvala vsem organizatorjem, pa tudi vsi so zelo dobro vozili, tako da se vidi, da šport raste počasi, tako da fajn bi je. S tole zmago si se zagotovil kvalifikacije na svetovno univerzitetno prvenstvo, ki bo drugo leto v Dnipru v Ukrajini. Se zanimaš oziroma ti je interes iti na to mednarodno tekmo? Ja, bi šel, ja, čeprav mislim, da je vseeno svetovna raven veliko višja, tako da tako bi pa z veseljem šel. Ja. A omenil si organizacijo, kaj pa konkurenca, si bil zadovoljen z njo? Ja, dobra konkurenca, sploh v Open je potem bila še boljša, tako da kar, vsi so bili dobri, ja.